Res, mi dva, vlogava. Ne, ne si preč razveseliti. Čistko imamo malo inspiracije, da še tale trebušče, ko javamo, še malo do konca. So reka, da bova en vlog naredila, zato ker ful pridno nam pišete na Instagram, kdaj bo kakšen video, pa zakaj način objavba. Čisto že ven izvajamo. Tako da sva rekla, da bova danes malo posnela, ker greva mogoče, na mogoče zadnji date night, pridem pride dete. Malo bova mogoče jutri pokazala, ker to vas ful zanima punce, se vem, se mene tudi, kaj sva kaj kupila za otročka, pa take stvari. Kaj imam v torbi spakira, sicer se mi zdi ful bolj smiselno, da vam to pol pokažem, kaj prijem iz prednišanca in vam povem, kaj dejansko rabeš, pa kaj ne, da ne bom uno, to imam za vsak slučaj, to imam, ker ne vem, a rabam, a ne. V glavnem, mogoče vam bom to pol pokazala bolj. Drugač pa, zakaj sva vmes, naj ni bilo, ne vem, ni nama pasal šerat stvari, še posebej meno. Ful se je res stvari zgodil, nisva imela toliko časa, v glavnem, life happens. Zdaj pa bomo videli, kako naprej. No, zdaj pa moram iti. Adios. As promised, a little baby tour. A ne, baby mama? Da se malo tako tja bora. Oh, yeah! Kaj je to zdaj na bulaj? Ok, zdaj vam bo en delček bo pokazala, ker imava stvari pripravljene, ker nima še čisto vsega postavljen, kakle doma in par stvari, a ne dobrica? Ko imava dražga čičkota. Tako da, kaj nas pogledamo? Ok, prv imava povabljivo pi, ne smem povedati, kaj grda vesel. No, posljedca so si naredila, a ne dobra? Zelo zadovoljna. Kaj se dvihne gor in je spodi ful storiča. O, spodi imamo razne stvari. Ful je visoka. Ful je visoka. Prez tega mi živeti mi. To je Dora nev ljubimec, s tem je Dora zdaj vara v posli vsak dan. To rabite nujno. To je najboljše svetu. To si daš med noga, pa se daj pa tako, pa lahko spiš, kad ragašite ful buki. Pa rekla sva, da nama pametvala, kaj je najboljši, pa kaj ljudem najbolj všeč, kaj pač. We doing our own thing, kaj je tako. Zdaj spravim, kaj je meni fajn. No, cool. No, kupila sva tole lučko, ki je tako ful blaga, pa lahko tako nastavljaš, pa ne. Za ponoča, ne, če se te malo zbudi, da bom kaj hume lučine pobiješ na donoče. Da nam žiko. Pol ima tole. Pol imava posteljco, ki se največ vidi. Pol imava to podlagico. To bo gor imel v dnevni sobi. No, bolj nazaj ne bom je list. To bom imel tam v dnevni sobi, da bo gor ležel pa tist baby gym. Sva naredila, ki pa je, tam ne. Tam je, ja. To bomo pol pokazali, ko bomo postavljali. Sej, verjetno ste že na Instagramu videli tisti, ki mene followajte. Ta una lesena zadeva z bršanom, ki doli gračke visila. Sej bova še kakšen vlog naredila. No, tlele imava privijalno podlogico. Je. To bo šlo v kupanjico. Tora pokazati. To je Luka sestavlja. Evo ga, homemade, to da se zatakne za pralni stroj, da dol ne pade. To je moja torba za porodnišnico. Že spakirana. To so Dore sneki za porodnišnico. Kleno ti 90% snekov. Mene skrbi, da mlačna. No. Od Dore največja skrb so sneki, se pravi, v porodnišnici kar kova sploh ni strah roditi, no je samo da paš, da na mlačna, da mora zajesti. Ne, sva mlačna. Sam to, presežem, to je to. Jaz sem ful hangry. Če je eno uro na njih. Čaj, da grem iz strani na to stran. Tle je svetlava, mogoče lepša. Ja, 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 ja. Pa sem kupila kovtrček, pa mami zlata mu je zašila tele rjuhice. Rjuhice? Vajšne, kapne, kot se reče. Ne vem, kaj so to. Za obleč. Mami še je kupila dekice. Dekice? Pa ima pa eno pustila. Ja, ba je. Pustila sem kupila v baby centru. In je taka, da se... Pa gnezdice. Da se tole požiče. Vse dobro, no, kaj imaš igračke gor.
Da se tako od spodi pa ležite, ne, da se zdrav spodi. In pol ta posla lahko pride k najini posli in se ne štima, da sta jogija na isti višini v bistvu, ne. Tako da, da je po noči v bistvu s tabo spi. Tako je. Tako. Pa ima še gnezdece, to sva kupila na ebaby.si. To so igračke. Denim. To sva kupila v... To je Dora naredila. Tako da, če bi kdo rad imel te igračke, to je vse Dora naredila. Evo, to so kiti, zajčki, lama. To nam nobeno naredila, kaj lama je. Lama je proizvodna. Prodam jo za 350 evrov. Ja, ker je heavy, tako ful res. Dora je to delala 14 dni skupaj, po moje sam tole. Tako da je bilo res ful to heavy. To sem pa začela delati mu un body. To je zame kapa. Da je ful predevu, pa sem mu pa glavo dala, zdaj pa to una ninica. To je moja kapa. Je. Yeah. Tako da, tle pa že mobile visi, ka čaka na mene, da naredim leseno konstrukcijo za to leš. Mala dva, en je tak, sovico pa z nedvedkom. En je pa z aviončki, a ne, ako že. A je tle pa magical closet, no, tle ima pa noter malo cune za njega, pa vse tako. Tako sem mu še naredila. Ja. Oh. Vse je dobro, no, stojeniš stvari je, ja. V glavnem, dekce imala še take, še modro, ta je bila še moja, ki mi je mami nakvačkala. Pa ima take bolj moderne, pa ima ona, ki kar not zapreš, k jufko. Da ne pobegne. Pa ima pižamce, pa ima pleničke, tetra pleničke. Če se jim je vid. A, ups, če se ne vid. Tam ima take hrajske kapce, pa štumfke. Pa zadihane pislinčke, pa roza ustarke. Preveč enih stvari ima že zdaj na sanji drugi. Pa pa tle malo pa po številkah. Za čisto malo ga ima večka, to pa pa že za ful večka. Ja, tako. Naj ne bude, ker pa še so. E to je tudi za polk še malo večji. Pa še ena gračka sem naredila, te gore ime napisam. Ta je pa ful mehka, ker ima one bunke samo. Yeah. Cool. Pa še imamo voziček, sem že pa še voziček, pa gugalnik, mava še... Pa, kva, ne, lupinco, a ne? Lupinco to je sva uprala zdaj, čak, pa, no. Malo pa te, pa ne? Kle imava še testor, ja. To je malo še, da se bo gor valov. Taka podlaga, to je taka pena mehka. Ja. Pol je moj ruzak na najin. A ja, naj, na nisam to je. Ja. Tak za mamice, ki ima, to sva na Amazonu naročila. Zbirala sem ga po moje 500 let. Pač bova videla, lama je kule, nam ni drejati bilo, pa kakšnega drugega si vzela še za enk. Ta ima tako za flaške, pa noter ima tako kul. Pa podlogo sva dobila zraven za problec, za tako onegova, ne? Ja, tudi bom to umare. To je to, ne. Pomela pa... To je še odjozla Marelca. To je od Ljubljince, ki sem oprala, ki mi je ena prijazna sodelovka posodila. Je. To je pa ta gugalnik, on, ki se guga. Kaj je že luna, kaj je? Luna, mislim, da je. To sva gledala tam v malih zakladih in je tako draga, da sva bila preveč krta, pa sva jo pa najdla na bolhi. Rabljeno. Eni so mali tega vemarajo, so reka, da nam za nekaj kupovati. Ja. In čisto... Pač se sploh ne vem, če ima tukaj nucelno. Pač to je čisto, če res nekam greš za 10 minut, se stušira ta pa nekam, pa ne, da ga daš noter, pač da je on s tabo. Pač no, da te uspava tukaj, no, vse kaj povej. Pa pa lahko odneš, pa pa v bistvu ga tako poženeš. Ja. Spi boljš, da na ravno... In pa se dve minute tako premika, ne? Ja. Da vse ve snimi. Ja, sorry. Pa nisem gledala, kva snima. Ja, vse ve, što zato. Če sem že ven izvaja. Ne, da sem izvaja. To je pa telo za moje igračke. Ja. A ja, tle pa v baby gym, ne? Ja, tle pa v baby gym, ja. Če bova se stala, pa bova. Bova pa, ne. To je to, a ne? Kar se tiče torbe za uporodnišenco, pa tako, kaj sem rekla, jaz bom to
rajš pol pokazala, kaj sem dejansko rabila. Pa ja, koliko snekov dejansko rabiš. Če imaš 500 snekov noter, ne, nimam to, pa pa gre, pa vzame piškote ven, da jih poje, pa joj, Luka mora v trgovino, ko mora bune piškote, ki jih zmanjka. Drugačne. Ja, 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 to tako je. Zdaj pa bo v bistvu še pokazala, kako je bilo na fotkanju grado, ne, da spet zafrknula, sem prav rekel. Ja. No, tako. In... potem je pa to toliko časa, ne? Ja. Tako da to je to za babija za enkrat, bo pol več, se zdaj bo tako ful hiter, imava že rok, tako da bo pol ful hiter prije tudi že baby. In da bo pol imela več postavljen, pa vse kako se dogaja, pa vse pa bo pol spet začela malo. Če bova. Če bo. Ne, ampak ste se rekla, da bo malo začela vlogat, ker nama cool. Bo se pa še pač odločila, kako pa kaj naprej, tako da to je to. Nas pa Andraž pa Neža. Kaj vam nas peljete? Ugrabila sta naju? V šobac! V šob? Danes gremo v Italijo. Z Vulvotom. In ne vem še kam vam je. Aha. Bom videl. Primerno obutov? Mislim, da ne. Če bo ful hodo, tako da pridite si daj tle pogledat. Pozivim tudi, če imate šanso, polet, nič ne vem kako je, vlado je ful preveč folka. Ampak zdaj v tem času je ful lepo, tako da priporočam. Ok, evo, zdaj ste videli. Ja, če ste tako bliz. Ok, zdaj ste videli, koliko ima dobra mejhan trebuh. Koliko je imela mejhan trebuh, koliko je velik trebuh. In tako da, to je to, nič. Pa se pa vidimo v naslednjem vlogu. Okay. Ciao.